Pozdravljeni, spoštovani dijaki in dijakinje na naši šoli, tisti, ki se boste vpisali v novem šolskem letu. Dobrodošli pri nas v Šentjurju na srednji poklicni in strokovni šoli se lahko izobražujete za razne strokovne poklice, in sicer nižje poklicno izobraževanje, pomočnik v biotehniki in oskrbi, potem so triletni programi, svežičar, pek, mehanik in pa za srednje strokovno izobraževanje tehnik, se pravi naravovarstveni tehnik, to je novost, kmetijsko-podjetniški tehnik in živilsko-prehranski tehnik. In pa na izobraževanje PTI, se pravi 3+2, živilsko-prehranski tehnik in pa kmetijsko-podjetniški tehnik. Novost v zadnjih letih pri nas je možnost izobraževanja naravovarstveni tehnik, potem tudi nadaljevanje na višji šoli, na strokovni višji šoli pri nas v Šentjurju, in še potem, naprimer, kmetijsko-podjetniški tehnik, tudi na višji strokovni, nadgradnja in pa živilsko-prehranski tehnik. Tako da, če končate poklicno maturo po 4 ali 5 letih, se vam izobraževanje ne ustavi, ampak lahko odidete naprej na visoke šole, univerze ali pa ostanete pri nas na višji strokovni in postanete inženjer. Zanimivo je tudi to, da so trenutno zdaj danes, 14 dni smo v mednarodnih projektih, naša srednja poklicna in strokovna šola pa tudi višja, Comenius, ACES, tako da lahko odidete tudi na mednarodno izmenjavo dijakov oziroma študentov v tujino. Hvala lepa in srečno.